more than ever for others, families connecting more strongly than ever, even if it has to be through a computer screen, even if it's for a farewell. Families always find a way to support each other, to give each other strength, and share their love, no matter what. We are valuing from the stronger the work that people do every day, so that this crisis can soon become a bad memory. We are really appreciating the little things that we used to take for granted. The hugs, the greetings, getting together with the whole family on a special day, having a coffee with a friend, taking a simple walk in the sun in spring. Do you miss your lifestyle? Have you ever appreciated all the things you could do and now you can't? Don't let sadness invade you, as this too shall pass. And when it does, you will be able to enjoy more fully all that you ignored until now. It's true that these things have changed almost in a blink of an eye. There's a lot of collateral damage, and the situation is being very hard for many people. There are people at real risk of exposing their health to an evil that may be mild for some, but a real threat to others. And for safety, shops and businesses are closed. Many jobs aren't relevant at the moment, and many people are confined to their home and can do nothing but hoping for the better and thinking it was just a bad dream. It's a scenario that most of us have never experienced, and that is why we don't know where to turn to. What can I do now? What am I going to do now? The first important thing you should know is that this crisis, like all crises that have ever existed, will pass. The next thing to understand is that in times of crisis, the best opportunities are born. Success Factory. These days, staying at home doesn't have to mean being completely isolated, let alone just sitting around. Your business can begin to take shape on your dining table with your phone in one hand and your diary in the other. Today's businesses are different, and today's customers are different. Network marketing has also changed in recent years with the inclusion of digital products. Where once a meeting was necessary to test and demonstrate the product live, today it is giving way to Zooms and Skypes to simply explain how it works. Your computer screen is a door to the outside world that opens in 1,000 ways. Success Factory is a company that always bets strongly on two basic principles: the potential of human beings to make the impossible possible, innovation and progress in technology, trade, and new trends. With those two principles, Success Factory allows you to create a business with the greatest potential in the world without leaving the comfort of your home. At your disposal as a member or client of Success Factory, you have several new products, the result of the alliance between Success Factory and companies with fresh ideas and a vision at the forefront of the market. In addition, Success Factory plans to continue creating more alliances to continually bring new products that always add value to our businesses and our lives. As the world comes to a halt, we work to create better services. Success Factory also provides financial education and professional and personal development-oriented trainings. But above all, at Success Factory, you'll find a great community that supports each other, motivates, and drives each other to keep going and to shine brighter, because it is in the dark when it makes the most sense to light a flame. This is your moment to learn something new, to read, to train, to dream, to create, to work. When we finally go out to the street, we will do it in a new future that we will have created together, those of us who never give up. Together, we can change the world. Dober večer, Slovenija. Andreja je moje ime in lepo bi pozdravila vse nocojšnje, ki ste se odzvali na povabilo vaših prijateljev na nocojšnjo predstavitev.
Jaz bom rekla kar takole, med nami smo danes, vsaj ko kar takole meham pogledam po obrazih, od uporabnikov do trgovcev. Ni namen danes, nisem ključna jaz, želela bi in s ponosom želim predstaviti nocojšnjega prezentorja in sicer mojega, bom rekla, enoletnega prijatelja Romana Rosulnika. Zakaj mi je v ponos, da ga lahko predstavim? Iz večjih razlogov. Glavni je to, da je Roman pravzaprav oseba, zakaj smo danes tukaj, zakaj smo vas lahko danes povabili na to predstavitev. In pa zagotovo Roman je oseba v Sloveniji ali pa bom rekla pa našem timu in pa kar širše tudi na evropskem nivoju, oseba z dolgoletnim znanjem, z dolgoletnimi izkušnjami, predvsem na področju tega, kar nam bo danes predstavil. In kar mi je še najbolj všeč pa Romanu in zato ga vedno tako rada napovem in mi je to vedno izziv, kadar njega poslušam oziroma neko tako, bom rekla, spodbuda, motivacija, zaradi tega, ker Roman ima vsakokratno predstavitev takšno, da tudi nam, ki že veliko vemo o tem, pove nekaj novega. In Roman je med drugim tudi oseba, ki preden se za karkoli v življenju odloči, se prej prepriča, o čem gre zadeva in a bo to zadevo sprejel ali ne. In zato se ga jaz vedno pri vsaki stvari, ki se jo skupaj lotevamo, bom rekla tako, kar držim k klop. In predvsem je nesebičen in vedno pripravljen pomagati. Tako da Roman še bi lahko naštevala, ampak obljubili smo, da je zadeva dolga 45 minut, tako da beseda je tvoja, da ne bo moja. Ja, dober večer še z moje strani, kot je Andreja povedala, Roman Rosulnik. Točno 56 let, Ljubljančan. Mogoče, da vam najprej povem malo par stvari o sebi. Bom danes mogoče malo drugače predstavil kot običajno. Bom danes mogoče za spremembo raje povedal, katere so tiste stvari, ki mene vodijo v življenju, katere so tiste ključne vrednote, ki mene vodijo. Na eni strani si humanist, ne. To pomeni, da neomajno verjamem v človeško dobroto, v iskro, ki je vsakemu od nas. Se pravi, sem zelo, bom rekel, obrnen k človeku. Ne glede na to, kaj se zdaj dogaja s korona eksperimentom, je moja vera zaradi tega ni popolnoma nič manjša. Na srečo sem večino življenja se obkrožil z ljudmi in s knjigami, ki so mi dali tak odnos, da še vedno neomajno verjamem v človeško dobro. Drugače sem tudi zelo zeleno usmerjen, verjamem, da smo ta svet dobili od svojih vnukov na posodo in verjamem in živim tudi tako, da mislim, da moramo za okolico bolj skrbeti, kot za svojo lastno higieno. Mogoče se bo ta trditev malo zdela malo pretirana, ne, ampak pač lastna higiena se tiče samo nas, ne, okolje, ki ga pa imamo, ki ga uporabljamo, je pa stvar celega človeštva. Drugače sem tudi vegan, ker spoštujem vsa živa bitja. Rad poudarjam zase, da sem bojevnik luči. To rekla, kaj pa je zdaj to. Jaz mislim, da pozitivni ljudje vedno iščejo lučko v temi, ne. Zdaj živimo v takih časih, ki niso preveč svetli in zato smatram, ne, da se samo treba iskati luči, ampak se treba tudi bojevati za njo. Jaz sem kar, bom rekel, privržen temu, da skozi poskušam neko luč prinesti v svojo okolico. Zdaj sem tudi zaprisežen pacifist, pač smatram, da samo s komunikacijo, z empatijo, z razumevanjem, s komunikacijo lahko rešimo stvari. Sicer pa ljubitelj knjig, raziskovalec življenja, vsega lepega, obožujem naravo, poskušam še vedno učiti od narave. Zdaj tukaj na tem slajdu, ki ga vidite pred sabo, je ena kratka evolucija, kako sem jaz pravzaprav začel in kakšna je bila te moje razvojne stopnje pri odločitvi. V bistvu me je prvič povabil ta prijatelj, ki ga vidite tukaj na levi zgoraj, ta prijatelj iz Kamakrila, Žiga Merkun iz Cipra. To je bilo spomladi lansko leto in ko me je prvič poklical, sem rekel, ti veš, kaj me ne zanima. In v bistvu me res ni. Zakaj ne? Je zato, ker v bistvu nisem ničesar iskal. Jaz moram reči, da profesionalno sem več ali manj z redkimi presledki vmes celo življenje v financah, po marketingu in moram priznati, da sem bil zadnjih 10 let kar pogosto razočaran zaradi načina, kako firme promovirajo
svoje produkte in storitve in to je zelo povezano s tem, kar vam hočem danes povedati. Ne. No, po 4 mesecih, glede na to, da je to moj prijatelj, ne, sem mu potem rekel, no dobro, daj povej zdaj, kaj imaš, zato ker en stavek mi postal v ušesih, ki mi je pa skozi odzvanil malo. Rekel, ti veš kaj, bil sem na sedežu firme v Estoniji, pa zelo cool izgledajo, to sem se zapomnil vse 4 mesece in pa sem ga enkrat poklical, sem rekel, no daj povej zdaj, kaj imaš povedati. In prvo prezentacijo sem slišal tega gospoda v tej rdeči srajci in moram reči, da me je takoj pritegnil z 2 razlogov. Prvič zaradi tega, ker sem videl, da je to človek, ki govori iz srca, ne, da to ni zdaj nekdo, ki se je pripeljal z Mercedesem in zdaj razlaga spet, kako bom pritisnil nek magični gumb, pa bom dal 200 €, pa bom bogat čez 2 leti. Ne. Jaz sem se nažrl teh zgodb čez glavo. Ne. To je bil prvi tak razlog, sem videl, da je to človek, ki govori iz srca z neko integriteto, da govori tisto, kar misli, ne tisto, kar je naučen. Drugič pa zaradi vsebine, ki mi je povedal, ne. Zato, ker sem videl v tem podjetju, ki vam tudi jaz danes predstavil na kratko, kakšen ogromen problem bo podjetje rešilo na tem svetu. Potem mesec, 2 zatem sta prvič v Slovenijo prišla ta par, Eva pa Phil iz Avstralije. Ona dva sta v bistvu na nek način krivca, da sploh se danes v Sloveniji dogaja kot se. Jaz si tisti trenutek, ko sem se pridružil, si nisem mogel misliti, da bo zdaj to postala moja kariera, zato sem se malo kasneje odločil. Ampak dobil sem klic od njih, pa sta rekla, veš kaj, če ti resno misliš odpreti nov trg, ne, bova midva prišla in sem bil kar, moram reči, kar pafno presenečen, da prideta iz drugega konca sveta 2 osebe, ki me nikoli niste videli, nikoli se v živo nismo videli. Lahko bi se zgodilo, da bi se pojavil na letališču, mene sploh bloni, ne, se pravi, bil sem zelo počaščen in bilo mi je veliko čast in to je bila tudi zame potem ena zaveza in potem sta naslednje pol leta bila še 3-krat v Sloveniji, da sta pomagala, da smo danes na tej točki, kjer smo. Po drugi strani smo pa še vedno na samem začetku, bom potem malo številke povedal. Potem 3 mesece po tistem, ko sem se pridružil, sem šel pa na en event v Moskvo, tole je ta tretja slika tukaj spod. In na tem eventu sem spoznal lastnika, oba dva, en od njih je Chris Ress, tukaj sedi na koncu mize, na čelu tele mize. In ko sem spoznal Chris Ressa, sem se v bistvu odločil tudi z srcem. Ne, prej sem se z glavo zaradi enih stvari čist tehnoloških, ki jih je firma odlično rešila, ki je najdla odlične rešitve. Bom rekel, čist srcem sem se pa poročil s tem podjetjem, ko sem spoznal te lastnike. Zakaj? Ja, prej sem vam pri prvem slajdu povedal, da sem bil pogosto razočaran zaradi stvari, ki jih ne bom zdaj več ponavljal in ki sem videl, kakšno etiko imajo te lastniki, kakšno moralo in kakšno integriteto in kako so dolgoročno usmerjeni in da ne vlečejo trga na neke nesmiselne obljube. Namreč tisto, kar danes vidim, vsakodnevno dobivam nove in nove ponudbe, kjer se ljudem ponuja stvari, ki so čist izven pameti, bom temu rekel, ne. Se pravi, nažalost danes svet funkcionira na pretiravanju, na pretiranih obljubah, ki jih potem jasno ta podjetja ne morejo ali pa nočejo ali pa z kakšnikoli razloga pač ne izpolnijo in potem so pač razočarane na trgu. Skratka, ta uvod sem namenil malo daljši zaradi tega, da boste razumeli, da ta firma ni še ena od podjetij, ni še nekaj, kar ste videli, ampak je to podjetje, ki ima dolgoročen cilj, da bo ostalo na trgu desetletja in desetletja. Zato, ker, kot je rekla Andreja, jaz po vsem tem, pri svojih letih sem zelo, bom rekel, zelo natančno preučil, čemu bom v prihodnosti posvečil svoj čas in predvsem tudi svojo energijo. Toliko okrog teh mojih začetkov. Če gledamo zdaj samo podjetje, videli ste iz tega videa, ki smo ga v začetku pogledali, da gre za podjetje Success Factory. Kaj je v bistvu Success Factory? To je v bistvu marketinško podjetje, affiliate podjetje, se pravi podjetje, ki nam omogoča trženje različnih digitalnih produktov in kar je odlično pri tem podjetju je to, da v bistvu, kot sem že poudaril, temelji na enih zdravih, trdnih temeljih. Na drugi strani, da imamo digitalne produkte, ne, se pravi, ničesar ni treba zdaj prodajati v tem smislu, da je hoditi okrog z nekimi vrečkami, pa nekomu zdaj nekaj ponujati. Se pravi, vsi naši produkti so digitalni. Kot vidite z tega slajda, firma prihaja iz Estonije. To je tudi en zelo koristen podatek za nas, ker namreč Estonija je najbolj tehnološko razvita
država v Evropi, sicer tukaj piše, jaz mislim, da glede na število prebivalcev, kar na svetu. Se pravi, odlično je to, da podjetje prihaja iz poslovnega okolja, kjer vejo, kaj delajo, ker je ta tehnologija njihovo nacionalno gospodarstvo, če smem temu tako reči. Zdaj nas je že preko 600 000 v tej skupnosti v 190 državah. Prej sem povedal, da sicer v Sloveniji smo s tem projektom začeli pred dobrim letom pa četrt, ampak moram vam povedati, da večina teh 600 000 članov prihaja iz držav tretjega sveta, se pravi iz Bližnjega vzhoda, iz Jordanije, iz Irana, potem velika struktura je tudi v Afriki, v Ugandi, zelo dobro dela firma tudi v Latinski Ameriki, pa v Mehiki in tako naprej. Tako da v Sloveniji nas je par sto ljudi, ki smo člani tega podjetja, v celi Evropi praktično nimamo še nič, na celem Balkanu nimamo še nič, tako da tudi iz stališča tega, če razmišljate, da ste enkrat prvi pri eni stvari, je to odlična novica, se pravi, dejansko lahko delate s podjetjem, ki je še popolnoma novo na tržišču, po drugi strani pa vidite, da je staro 4 leta, se pravi, že nekako šlo čez tudi te začetniške težave, te porodne krče, ki jih pač ima vsako podjetje, ki začne. Če zdaj pogledamo, kateri so ti naši produkti, ko sem jaz začel, sta bila samo 2, DACoin, zaradi česa sem se tudi odločil, to je naša kriptovaluta, in DACPay, to je plačilni procesor, ki ga dobi vsako podjetje. V teh produktih bom zdaj jasno vsak posebej malo razložil, potem imamo Forex Insider, Bank, Skillex in pa tukaj vidite New Partner Product. To v bistvu pomeni, da podjetje se ne bo ustavilo zdaj pri teh produktih, ampak bo s časoma dodajalo nove produkte, kar se mi zdi odlično, zaradi tega, ker vsak bo lahko najdel nekaj, kar bo lahko tržil. Se pravi, lahko tržite ali pa lahko tržimo en izdelek, 2, 3, kjerkoli pa si želimo, kjerkoli nam je pač blizu. Prvi tak nov produkt bomo dobili že februarja drugo leto. Se pravi, to je že definitivno potrjeno, tako da v povprečju vidite, prihaja praktično vsako leto en nov produkt. Zdaj bom čisto kratko opisal te produkte, malo več se bom zadržal pri tem DACoinu, ker to je zdaj so najbolj vroče žemlje iz določenega razloga, bom potem kasneje povedal, zakaj, gremo po vrst. Najprej Forex Insider. Jasno, pri besedi Forex se mnogo ljudi zdrzne. Zakaj? Zato, ker praktično vsi poznamo nekoga, ki je že izgubil denar na Forexu. Tudi jaz sem bil med njimi, moram reči, sem se 3 leta profesionalno ukvarjal s trgovanjem, dolgo časa, dokler ni prišel črni petek, tako kot za večino traderjev pride. V čem je zdaj posebnost tega našega produkta, da ga lahko tako suvereno in tako z nasmeškom predstavim, je to, da v bistvu lahko laik, ki se pravi nekdo, ki nima pojma, ki dosti o Forexu, lahko trguje kot strokovnjak, zaradi tega, ker ima firma napredno tehnologijo, se pravi, vidite tukaj 4 napredne robote, ki stalno analizirajo ta Forex trg, stalno gledajo, kje so kakšne priložnosti za trgovanje, in ko ta avtomatika pregleda tržišče, potem te signale, te predloge za trgovanje pregledajo še top eksperti, se pravi, to so ljudje, ki se vse življenjsko ukvarjajo s trgovanjem in da nam dajo v povprečju en trgovalni signal na dan. Zdaj ta trgovalni signal izgleda, nimam zdaj tle slajda, da bi vam pokazal, ampak izgleda tako, da dobite 4-5 cifer. In vse, kar je potrebno znati, je to, da teh 4-5 cifer prepišete iz svojega back officea, če se pač odločite za nakup tega produkta, v svojo trgovalno platformo. O tem Forex Insiderju jasno bi se dal govoriti tukaj zdaj ure in ure, oziroma bi lahko vsaj eno uro o njem govoril. Zato tisti, ki vam je to interesantno, vas bom povabil, da si pogledate posebno prezentacijo, ki je namenjena izključno temu produktu. Ta produkt smo dobili februarja letos, se pravi, imamo zdaj za sabo 8-mesečne rezultate. Jasno, tako, ki je za pričakovati na borzah, so rezultati zelo različni. En mesec je velik plus, drug mesec, kakšen mesec je tudi minus vmes, ampak v povprečju ima podjetje cilj dolgoročno, da bi lahko ljudje s temi signali delali v povprečju 10% na mesec donosa. Zdaj ta trenutek je ravno nekje na tej cifri po 8-mesečnih rezultatih, tako da če upoštevate še obrestni račun, kar pomeni, da v bistvu tiste donose, ki jih dobite s trgovanjem, pustite gor, se pravi, zaradi obrestnega računa ste praktično v teh 8 mesecih že skoraj podvojili svoj vložek.
Tako da to se mi zdi odličen produkt, predvsem za tiste ljudi, ki razmišljajo, da rabijo kakšen hitri denarni tok. Sprav tisto, kar bom povedal kasneje o drugih produktih, je malo dolgoročno. Ta produkt je pa dejansko res namenjen ljudem, ki rečejo, šel mi doma ni takoj, se pravi tisti, ki hoče takoj videti nek rezultat, zato ker tisti moment, ko to kupite, si naložite, si odprete račun pri borznem posredniku, si naložite denar in v ponedeljek ali pa v torek, mogoče ali pa sredo, imate že lahko svoj prvi donos. Produkt stane 45 € plus DDV in ga lahko tudi jasno kadarkoli skenslite, lahko vsakmu tudi, ki ne pozna Forex trgovanje, tudi svetujemo, da mogoče najprej proba z virtualnim denarjem, se pravi vse borzne hiše ponujajo tudi denar, ki ni vaš, da lahko nekaj sprobate, da se malo udomačite, da ne bi naredili kakšne napake. Skratka, top zadeva, za katero mislim, da v prihodnosti še velika uspešnica. Zdaj je to še, kot sem rekel, še vedno relativno nov produkt. V teh 8 mesecih so bile tudi nekatere izboljšave, tako da verjamem, da v prihodnosti ta produkt še vedno boljši in boljši in boljši. In še zadnja stvar, ki bi poudaril na tem slajdu, je to, da za razliko od tega, kar sem prej na začetku povedal, denarja nikamor ne pošiljate. Se pravi, denar je na vašem trgovalnem računu, imate vpogled v njega 24 ur na dan, nikamor vi denarja ne daste za neko obljubo, da vam neko podjetje obljublja, mi bomo pa naredili, ne vem, % na dan, pa 5 na dan, pa 7 na dan, skratka, take zgodbe zdaj poslušam vsak dan, ki mi reče ljudje, imam eno podjetje, ki naredi 2% na dan. Super, ker bo tam. Jaz sem svetujem, da če se že odločate za vstop na ta največji finančni svetovni trg, da to naredite tako, da boste imeli denar na svojem računu, se pravi pred očmi in da bo tudi vedno likviden. Toliko okrog tega produkta. Naslednji produkt smo ga ravno tako dobili v Dubaju, je Bank. To je v bistvu čist pa ne finančen produkt, je pa v bistvu orodje za ljudi, ki si želimo izboljšati svoje komunikacijske veščine, svoje razumevanje ljudi, svoje retorične sposobnosti. Zato, ker ljudje, kljub temu, da vsi govorimo tukaj slovensko, jaz vem, da ste tukaj na klicu zdaj zelo različni ljudje z različnimi vrednotami. Jaz sem ene svoje prej opisal, in ta Bank je v bistvu kombinacija umetne inteligence in 100-letnih znanj o tem, zakaj se ljudje tako odzivamo, kot se odzivamo. Se pravi, s tem orodjem lahko dejansko na boljši način komunicirate z ljudmi. Predvsem je to zelo uporabno za vse kategorije ljudi, ki se ukvarjajo ali s prodajo, ali so nepremičninarji, ali so zavarovalničarji, skratka za vse kategorijo, ki imajo kakršenkoli stik z ljudmi, ker vas v bistvu sistem nauči, kako komunicirati z vašim sogovornikom na tak način, da bo to njemu razumljiv jezik. Zato, ker jaz glede na moje vrednote ne bi tukaj v Banku rekel, da sem zelen, se pravi, sem človek, ki rabim stvari razumeti, meni mora biti logičen, vse mora imeti smisel, rabim veliko podatkov, imam tak bolj inženirski način razmišljanja, za razliko od Andreje, ki me je danes napovedala, ona ima čist drug miselni tok. Se pravi, nos zanima, kako se bomo fajn imeli, da se fajn imamo, da so dobre nagrade, da je malo tekmovalna, se pravi, bolj rdeča, mi temu rečemo. V Banku bi temu rekli, da je bolj rdeča, se pravi, to so ljudje, ki imajo radi akcijo, to so ljudje, ki kjerkoli se pojavijo, takoj veste, da so rdeči. Če so zelo rdeči, takoj veste, ker imajo karizmo, ker so upadljivi, v pozitivnem smislu, najpogosteje. Skratka, ampak ta produkt mene nauči, kako se ne zdaj z Andrejo pogovarjam. Se pravi, ker jaz vem, kaj moram Andreji zdaj reči, zato da naredil prezentacijo, ki bo nerazumljiva in ki bo zelo privlačna tudi. Tudi za ta produkt imamo posebej izobraževanja, brezplačna, tako da lahko v bistvu sploh vidite ozadje malo tega, ker jaz sem zdaj jasno težko tukaj v 3 minutah povem vse orodje, ki jih ta produkt ima, na kakšne načine se to lahko uporabljate. Zdaj pa pridemo k temu našemu glavnemu produktu, naši kriptovaluti. Kot sem povedal, to je bila itak moja ljubezen. Zakaj? Ker sem povedal, da sem cel življenje že tako ali pa drugače v financah, veliko sem se izobraževal na finančnem področju, imam drugi tudi licenco za borznega posrednika, tudi za nepremičninskega, pa zavarovalniškega, pa za vzajemne sklade in tako naprej. In jasno, ker sem finančnik, me je pred 5-6 leti tudi pritegnil kriptosektor.
In ko sem videl to prezentacijo prvič, sem videl, na kakšen način je podjetje poskrbelo za izzive, ki jih v zadnjih 12 let vidimo v tem kriptosektorju. Zdaj ne vem, koliko vi kriptovalute poznate, koliko jih ne, se bom trudil, da bom dosti razumljiv in jasen, da ne bom šel zdaj tle pregloboko v to materijo, ampak vsak od vas je že slišal za Bitcoin. Se pravi, tudi če nič ne poznate kriptosveta, slišal ste že za Bitcoin. Se pravi, Bitcoin je oče vseh kriptovalut, ki se je rodil pred 12 leti z enim ciljem, da bi ga ljudje uporabljali kot plačilno sredstvo. Zdaj verjetno se strinjate z mano, če se ozrete okrog sebe, da so praktično danes vseh 7000 kriptovalut, ki jih je vzuni, so več ali manj, ne bi želel preveč posploševati, ampak več ali manj so vse kriptovalute zgolj sredstva za špekulacije. Se pravi, kadarkoli nekomu omenimo kakšno kriptovaluto, reče, imaš kakšne informacije, ki se da kaj poceni kupi, da drugo prodal. Se pravi, imajo samo ta cilj, kupi poceni drugo prodaj. Ideja kriptosveta je pa bila, da bi bilo to plačilno sredstvo. In to krasna ideja. Se pravi, na nek način, včasih rečemo na prezentacijah, da je Dogecoin postavljen na glavo, v bistvu ni postavljen na glavo, postavljen na noge. Vračamo se nazaj k osnovam, da bo Dogecoin plačilno sredstvo, da bo ena najbolj uporabnih kriptovalut globalno, ki bo namenjena, kot je na tem slajdu tle na desni strani, da bo ljudje to uporabljali kot plačilno sredstvo, kot sredstvo za mahinacije. Te na levi strani imate borze, pa tole kupi poceni drugo prodaj. Žalostno je pač to v tem trgovanju to, da itak 86% ljudi izgublja stalno denar pri trgovanju. Se pravi, že v sami osnovi je to zelo vprašljivo. V kriptosvetu, ki je pa toliko nov, ker je ta trg še vedno tako majhen, je pa to totalen absurd in zaradi tega trgovanja je tudi ogromno dobrih kriptoprojektov v zadnjih 5-6 letih pogorel, zato ker firme izdajo svoje kriptožetone in ljudje pokupijo to z veseljem, pa ne zato, da bi podprli projekt, ne zato, da bi podprli idejo tega izdajatelja kriptožetona, ampak zato, da bi takoj, ko pride na borzo, takoj prodali. In jasno, če takoj vsi prodajo, potem tudi potopijo to idejo, ta projekt, če me razumete, kaj hočem povedati. Se pravi, cilj Dogecoina je, da bi bila ena najbolj uporabnih kriptovalut in da bi z njo vsakodnevno počeli to, kar že tako danes počnemo z fiat denarjem. Boste rekli, zelo ambiciozna zamisel, res je. Ampak za to ambiciozno zamislijo sloni zelo trdi temelji. Zdaj bom na kratko vam opisal, zakaj sem prepričan, da bo temu res tako. Na kratko, res vam težko razložim v teh 20 minutah, ki sem še na voljo, vse te prednosti, vse te prijeme, ki jih podjetje ima, ampak to boste dobili eno okvirno sliko, zakaj sem prepričan, da bomo pri tem uspešni. Prva stvar je tehnologija. Se pravi, podjetje ima tehnologijo, ki je popolnoma drugačna od vsega kriptosveta, ki ga poznamo. Se pravi, vse, ali pa večina spet, da nam posploševal, ker ne vem, če je kakšen kriptopoznavalec tle gor na klicu, večina kriptovalut temelji na blockchain tehnologiji in za blockchain tehnologijo je značilno, da se transakcije potrjujejo s tako imenovanim miningom. Verjetno že slišali za mining, za rudarjenje, za mining farme. Te mining farme so po eni strani zelo ekološko sporne, zato ker ena taka mining farma požre vsak dan toliko elektrike kot Ljubljana. Drugič, če pa to postal velik biznis in ker je to postal velik biznis, je tak način potrjevanja transakcij predrag in prepočasen. Se pravi, podjetje ima popolnoma novo tehnologijo, zdaj smo pa Estonci, ki smo prej omenili tehnološko superiorni, so se spomnili popolnoma novo tehnologijo, ki so transakcije izjemno hitre in izjemno poceni. Se pravi, praktično zastonj. Se pravi, to je prva stvar, ki jo je zelo rad poudarjam kot zelen, kot človek, ker rabim veliko podatkov. In vem, da je to zelo pomembno. Mogoče se vam ne zdi to bistveno, vi ste zdaj prišli na ta webinar, zato te zvel, kaj imate vi lahko od vsega sodelovanja z nami. Zdaj vam tle govorimo, da imamo superiorno tehnologijo. Meni se zdi to zelo pomembno, zaradi tega, ker v prihodnosti bojo preživela, bojo lahko konkurenčna tista podjetja, ki jo lahko ponudila svetu nekaj, kar je boljš kot danes. In v tem pogledu, k tehnološkem, že danes lahko firma ponudi rešitev, ki jo nima nihče na svetu. To je ena stvar. Drugič, ko sem že povedal, pač naše vrednotenje temelji na dejanski uporabnosti, se pravi na ponudbi in povpraševanju, ampak ne na borzi.
ampak na ponudbi in povpraševanju v realnem sektorju. Se pravi, gre za fundamentalno vrednotenje cene, vrednosti, ki temelji na tem, koliko na eni strani je ljudi, ki to kriptovaluto imajo, in na drugi strani, koliko je sprejemnih mest, se pravi na drugi strani, kje je mogoče to kriptovaluto uporabljati. To je druga stvar. Tretja je, da imamo omejeno število coinov. To je tudi zelo pomembno, zato ker problem obstoječega monetarnega sistema je, kot verjetno veste, pač to, da se zdaj denar tiska nekontrolirano, ni niti skladno z gospodarsko rastjo, niti z ničemer. To, kar se pač rabi denarja, to, kar se ga ne tiska, zato potem tudi prihaja do inflacije, ampak to je že tema zdaj drugič, da nam bo zdaj preveč ekonomske teorije razvili. Se pravi, dolgoročno je lahko vredno nekaj samo, kar ima omejeno količino. In tretja stvar, imamo operativne licence za to, kar delamo. To se mi zdi izjemnega pomena, zato ker en delček slabega slovesa, ki so ga kriptovalute dobile v preteklosti, je bilo tudi to, da so se kriptovalute uporabljale tudi za neke dejavnosti, ki so nezaželene, nedovoljene, pranje denarja in financiranje nedovoljenih dejavnosti. Podjetje se zelo, zelo dobro zaveda, da dolgoročno lahko preživi samo tista kriptovaluta, ki bo sodelovala s sistemom. Ker drugače nas bo, vsako drugo kriptovalut bo veliki brat ugasnil, če lahko se tako izrazim, malo prosto po Prešernu. Zdaj še malo grafično podprto to, kar sem vam povedal. Na levi strani je ta en velik ne, imamo eno veliko volatilnost pri kriptovalutah, ki so na borzi, cene skačejo gor dol. Ene par razlogov, zakaj to ni v redu, sem vam že povedal, mogoče zdaj izpostavim še iz stališča sprejemnega mesta. Se pravi, za sprejemno mesto, ki bi sprejemalo kriptovaluto, ki je danes 100, jutri pade za 17%, naslednji dan zraste za 12%, četrti dan pade za 3%. Taka valuta pač je nesprejemljiva za kakršnokoli sprejemno mesto. Se pravi, če bi nekdo prodal pralni stroj za 500 evrov in bi sprejel recimo bitcoine kot plačilno sredstvo, potem bi se nekaj zgodilo, čez noč bi ta kriptovaluta padla za 20%. Ta trgovec bi rekel, hvala lepa, mene ne zanima. Se pravi, če želimo imeti uporabno kriptovaluto, moramo imeti stabilno ceno. In zato mi danes tudi zaupamo evru, zato ker imamo stabilno ceno. Se pravi, to je en od temeljev, poleg tehnologije, je to, da imamo stabilno ceno. Zdaj, tukaj na desni strani je še en slajd, ki podpira to, o čemer sem vam govoril, kar se tiče tehnologije. Ne bom se zdaj ponavljal, da nam predolg, itak vidite tukaj omejitve, ki jih ima obstoječa blockchain tehnologija, Bitcoin 7 transakcij na sekundo, Ether tudi dosti poznam 25, Visa recimo 56.000 transakcij in naša kriptotehnologija DAC-Chain ima neomejeno število transakcij. Dejansko, kar lahko ugotovimo, vse kriptovalute bi rade nadomestile obstoječi monetarni sistem, nobena niti tehnološko tega ne pokriva. Se pravi, če že itak obstoječa tehnologija, se pravi Visa tehnologija, pokriva 56.000 transakcij, potem, če hočemo zmagati dolgoročno, moramo ponuditi trgu nekaj, kar bo boljš, ne nekaj, kar je pa skoraj tako dobro kot Visa. Se pravi, lahko preživi to nekaj čez 5-10-15 let rešitev, ki bo bistveno boljša od tega, kar poznamo že danes. Se pravi, kateri trije segmenti so v bistvu potrebni za to, da je stabilna cena. Na eni strani uporabniki, sem povedal, da se je 600.000 trenutno, sem se jaz pridružil, jih je bilo 280-270, nekaj takega. Na drugi strani sprejemna mesta, se pravi, kjer bojo ljudje lahko to uporabljali. Teh sprejemnih mest je zdaj 1400 ta trenutek. In na tretji strani ekosistem. Ekosistem je pa tole svetovje in Chris Ries je izjavil, ko je podjetje postavilo, da želimo imeti največji ekosistem na svetu. Se pravi, v tem svetovju noter je na eni strani tehnologija, ki sem jo zdaj že nekako malo na grobo vam orisal, na drugi strani je pa kopica platform, kjer se ponujajo različne storitve, kjer je plačilno sredstvo naša kriptovaluta. Ta ekosistem, ki sem jaz začel, bil pol manjši in ki ga bomo čez 2 let pogledali, bo teh svetov vedno več in več in več. Se pravi, to je neka zgodba, ki nikoli ne bo končana, zato ker dejansko res želijo pokriti vse tiste segmente, kjer danes itak ljudje trošimo denar. Dajmo si pogledati 3-4 primere, da dobite en vtis, kaj vam hočem s tem povedati. Imamo recimo Dark Market, je recimo en od tega svetovja. Dark Market ali pa Dark Market Jobs,
Dark market je nekaj podobnega kot marketplace ali pa bolha naša, kjer lahko ponudite 600.000 uporabnikom svoje rabljene stvari in plačilno sredstvo je naša kriptovaluta. Potem je dark market jobs, to je v bistvu čisto nekaj novega, kjer lahko, ne vem, ponudite neko svojo storitev, da pridete operati avto, da znate pokositi travo, da znate pogipsati nekomu mansardo in lahko se odločite, da vam plača z Darkcoini in tudi obratno. Se pravi, lahko da ste gor v glas, da rabite nekdo, da vam psa sprehaja, recimo enkrat na teden in boste dali to gor in čez toliko pa toliko časa nas bo milijone uporabnikov in bo nekdo pogledal in bo plačilna sredstva naša kriptovaluta. To je en od tega svetovja. Drug od tega svetovja so darilne kartice in plačilne kartice. Krasno darilo, da nekoga lahko seznanite za kriptosvetom, glede na to, da veliko ljudi je še vedno strah tega kriptosveta, je, da imate pač darilo, na katerem je že malo gor naložen in bo lahko to na spremnem mestu plačal. Plačilne kartice so pa namenjene predvsem tretjemu svetu, ne? Zato, ker prihodnost plačevanja je nedvoumno v telefonih, se pravi, prihodnost nas čaka, bo plačilo po telefonih, ampak vsi na svetu nimajo telefonov ali pa saj nimajo interneta, če že imajo telefone. Telefon že verjamem, da imajo vsi, ampak mogoče internet pa še ni tako zelo pokrit. Se pravi, se da na te karti se gor naloži Darkcoine in potem plačate na sprejemnem mestu na isti način, kot danes plačate z Vizo ali pa z Mastercardom, ne. Potem recimo še nova taka iz tega svetova je Dark Telekom, to je aplikacija, ki si jo vsak lahko, že zdaj si gre, lahko greste na store, poiščete Dark Telekom in si lahko to aplikacijo prenesete free in če najdete nekoga med nami, ki že imamo to aplikacijo, so klici brezplačni. Za vse ostale, se pravi, če pa kličemo izven strukture, se pravi izven tega, da nekdo ima to, so pa klici, bom rekel, bistveno cenejši, kot mi jih ponuja moj operater. Ne, in plačam jasno z našo kriptovaluto. Naslednje recimo igralništvo. Igralništvo je ogromen biznis. Ne glede na to, a vi mislite, dobro, se jaz nič ne igram, kaj če mi to, ampak igralništvo, igrice, loterija je ogromen huge biznis. Ene številke pravijo, da 2 milijarde ljudi občasno igra igrice. Še tisti, za kateri si ne bi mislili, občasno igra igrice. Včeraj nam je značna med sto Andreja razkrila in priznala, da sem pa kaj včas ima z razvedrilo igrice igram. Evo, zdaj bo lahko igrala igrice tukaj in bo plačala lahko svojimi Darkcoini, svojo kriptovaluto. Ok, se pravi, to sem vam zdaj pokazal 3-4 primere, da ne bi zdaj celega ekosistema opisoval. Tisto, kar je poanta, ker je treba tukaj razumeti, da poleg sprejemnih mest firma gradi še dodatne platforme, ki bo dodatno poskrbela za uporabnost, za cirkulacijo tega našega Darkcoina. En bistvena komponenta tega ekosistema je pa DarkPay, to je pa plačilni procesor, ki ga dobijo ta sprejemna mesta, ki sem jih omenil prej. Se pravi, ta procesor sicer razvit z Darkcoin, ampak z nekimi integracijami se bo v prihodnosti dal uporabljati ga tudi za druge plačilne metode, mogoče tudi za fiat valute, če bojo še obstale. Itak mislim, da papirnati denar se bo posloval v roku 2 let, se pravi tudi za druge plačilne procesorje. DarkPay je razvit za vse tipe poslov, se pravi, lahko imate spletno trgovino, dobite vtičnik, plugin in tam dodate, da sprejemate tudi poleg PayPala, pa Vize, pa ne vem česa, da sprejemate tudi Darkcoine. Če ste fizično sprejemno mesto, dobite POS-terminal. To sicer zdaj ni tak POS-terminal, kot ima Viza, nič ni fizičnega, to dobite aplikacijo in si prenesete na dlančnik ali pa na računalnik. In kar je zdaj lepota tega DarkPay, je to, da je to za sprejemna mesta absolutno popolnoma brezplačno. Se pravi, podjetje nič ne plača za to, vse, kar je potrebno naložiti, predložite 2-3 dokumente, da vas v Estoniji preverijo, da imate resnično podjetje in lahko to uporabljate na eni strani brezplačno, na drugi strani pa je tudi zelo pomembno, pa popolnoma brez vsakih obveznosti. Se pravi, podjetje ne podpiše nobene pogodbe za to, da ima DarkPay. Kaj to pomeni brez obveznosti? To pomeni, da se pač glede na razvitost trga lahko vsako podjetje odloči pa reče, ko pride stranka k njemu, z Darkcoini reče lahko, ok, glede na razvitost trga, pri meni lahko plačaš 20% z Darkcoini, 80% pa z evri, recimo, zmisel za vse, ali pa 80, ali pa 90-10, ali pa 50-50.
kakorkoli. Vsaka firma lahko pogleda, koliko je že te možnosti, ki ga lahko uporabi, koliko je že ta trg razvit in se na podlagi tega odloči, kakšen procentalni delež lahko lastnik Daccoina plača pri njemu s to kriptovaluto. Zdaj, zakaj se za to podjetje odločajo? Eni so seveda zelo tehnološki napredni, eni podjetja si itak zavedajo, da je digitalizacija denarja pred vrati in je pred vrati, je pred nosom, ne glede na to, koliko vi spremljate, koliko veste, je to res ali ni, ampak če majčkeno se poglobite, boste videli, da države uvajajo svoje kriptovalute, veliki sistemi uvajajo svoje kriptovalute, PayPal, Facebook pripravlja svoje kriptovalute, se pravi, stvari se bojo zgodile, tako ali pa tako. To je lahko en motiv, drug motiv je čisto, rekel, marketinški, zato ker tisti moment, ko ste zraven, ste izpostavljeni tukaj na tem Merchant Finderu, to je spletna stran, ki lahko čisto sam, ne samo naši člani, pogleda, kje je že možno plačati z našo kriptovaluto. In zdaj jasno, ker jaz imam to kriptovaluto, bom takrat, ko bom nekam šel, bom pogledal, ali nekdo sprejemno mesto in jasno bom plačal, tam, ki sprejemajo, bom šel tja, če je to neka kafeterija ali pa nekaj, kar rabim, nekaj, kar potrebujem. To je en aspekt. Drugi aspekt je pa to, da dobi vsako spremljalo tudi izjemno močno lokalno podporo. Se pravi, jaz sem zelo zainteresiran, če zanj sem opisal enega frizerja, recimo, sem zelo zainteresiran, da delam promocijo za njega. Se pravi, zdaj on kar naenkrat izpostavljen čist nekemu novemu trgu, čist enim novim strankam, ki jih prej ni dobil. Zakaj? Zato, ker zdaj nas je v Sloveniji 300-400, jaz računam, da v roku naslednjih 2-3 let nas bo med 50 pa 70 tisoč, čeprav je to 70 tisoč ljudi, ki so zdaj zanj zdelali, ki ga prej niso poznali. Se pravi, ima močno podporo lokalno tudi, se pravi, zdaj čisto odvisno od tega, za kakšen tip posla gre. Se pravi, za nekoga je zelo zanimiva ta mednarodna izpostavljenost, sploh če imate nek biznis preko interneta, za nekoga, kot pa frizer, koliko je ta primer, ki sem vam ga zdaj opisal, njemu nič ne pomaga, da je zdaj viden v Aziji, da ima on frizeraj v Ljubljani. Se pravi, z stališča lokalne podpore pa to zelo pomembna in popolnoma brezplačna reklama, imamo totalno win-win situacijo. Se pravi, jaz imam kje uporabljati Daccoine, spremno mesto ima novo stranko in sprejema kriptovaluto, ki raste na podlagi te uporabnosti. Jaz tega slajda danes nimam, koliko je cena, kakšna je rast. Lahko vam povem, da sem ga jaz kupil za, mislim, da 27-28 centov, ne spomnim se čistočen, zato sem ga večkrat dokupoval, tudi potem zelo hiter, danes je cena 65 centov. Tako da imate malo predstave, se pravi, ko nas bo, da vam povem malo, ko nas bo milijon, recimo pa 5000 sprejemnih mest, to se bo zgodilo drugo leto, predvidoma, ne me držati za besedo, ampak nekje v roku leta pa četrt, po cena €1,50, se pravi 3-krat več, kot je danes. S tem, da vas nima kaj glava boleti, zato ker skupno zelo hitro raste, zato ker je, kot sem vam povedal, stabilna firma z licencami, z integriteto in z dolgoročno vizijo, kako je to naredili. Pojdimo naprej. Zdaj malo pogledamo, v kateri fazi smo. Povedal sem vam prej tam v enem slajdu, da coin je na razpolago 9 milijard. Zdaj je prišlo pred enim tednom do ene radikalne spremembe v podjetju, so se odločili, da je ta proces zdaj bistveno pospešen, zato ker stvari so se zdaj v letošnjem letu zelo spremenile in je treba zdaj ta proces pospešiti, tako da to distribucijo bomo zdaj zelo pospešili in pomeni to za nas, ki smo sodelavci Success Factorja, da imamo na razpolago za prodajo samo še 11% te kriptovalute. Se pravi, da zdaj je bilo prodane 2,6 milijarde teh Daccoinov bilo prodanih in na voljo je samo še 11%. Se pravi, samo 350 milijonov coinov še za distribucijo. Kaj bo naredil z vsemi ostalimi, bomo povedal. Potem druga faza je ta gradnja dodatna uporabnosti. Seveda se te faze itak prepletajo med sabo. Že danes lahko govorimo o uporabnosti, ker sem vam prej pokazal, dokam je ekosistem razvit, povedal sem vam, da že nekaj sprejemnih mest je. Se te pa verjetno strinjajo z mano, da je do neke splošne uporabnosti še kar nekaj, se pravi, rabimo še nekaj časa in v tej drugi fazi se bo bistveno bolj delati tudi na uporabnosti, kar bo v seštevku prineslo tudi vrednost naše kriptovalute, kar je ta tretja faza
Prav, to je ta naša neka nova strategija po 3 korakih. Tukaj še grafično toliko sem vam ravnokar razložil, se pravi 9 milijard coinov na razpolago, 2,6 milijarde prodanih, na voljo samo še 350 milijonov. Tako da, če ste zamudili kakšne dobre naložbene priložnosti, ne zamudite te. Ne, ker takele, kaj zdaj, sploh zdaj vam bom povedal, kakšno promocijo imamo, za kakšno ceno ga lahko dobite, lahko samo skačete od veselja pod strop. Se pravi, vseh ostalih 6 milijard bo podjetje v naslednjih 2 letih uporabljalo za partnerstva, s katerimi bojo poskrbeli za dodatno uporabnost. Kakšna so ta partnerstva? Pogovarja se z raznimi vladami, če že ne, da bi bilo plačilno sredstvo to, da bi kupila države, ki imajo zelo šibek monetarni sistem, vsaj tehnologijo našo, pogovarja se bojo z različnimi menjalnicami, z velikimi platformami, z velikimi igralci, z token projekti, z projekti, ki so usmerjeni v zelene projekte, v dobrodelnost in tako naprej. Se pravi, vseh ostalih 6 milijard bo podjetje v naslednjih 2 letih, deadline je se pravi 31. december 2023, bo porabilo za te projekte, za te partnerstva, da bodo dodatno pospešili to uporabnost coina in vse, kar bo ostalo po teh 2 letih, bojo pokure, se temu reče. Ne bomo šli zdaj v te detalje, kaj to pomeni, ampak hočemo povedati, da s tem bo distribucija končana na tak način. Ok, zdaj sem vam toliko lepih stvari povedal teh coinov, kako ga lahko kupim, se verjetno sprašujete, povej mi, kje ga lahko zdaj dobim. Lahko ga kupite preko podjetja SuccessFactory v obliki paketa. Se pravi, paketi vidite, da so dostopni za vsak žep, od 50 evrov pa do 5000 evrov. Tukaj sta te 2 paketa prečrtana, pred kratkim so da te 2 paketa ven, iz razloga, ker pač želimo raje, da ima več ljudi nekaj, kot pa da se denar preveč koncentrira v roki manjšine. Drugače bomo imeli spet isti izziv, ki ga je kriptosvet že imel, prevelika koncentracija kapitala. Se pravi, cilj je raje, da ima 10 milijonov nekaj, kot pa da se skoncentrira v rokah manjšine. Na drugi strani vidite tudi, da so paketi zelo dostopni tudi za nekoga, ki mu je mogoče tudi 50 evrov, dosti, predvsem za tretji svet. Tako da denar, po mojem osebnem prepričanju, ne bi smel biti razlog, da bi take ali krasne ideje rekli ne. Tukaj spod so pa še ne številke, 1, 2, 3, escrow. Escrow je v bistvu nekaj podobno kot vezava, ali pa v kriptosvetu se temu reče zdaj staking, popularno. Se pravi, glede na to razvito, ki sem jo zdaj opisal, je pač potrebno nekaj časa še počakati, je treba to pustiti primer za 1 leto, 2 ali pa 3. In če ste to pripravljeni narediti, se pravi, če ste pripravljeni podpreti to idejo v tej razvojni fazi, kot je zdaj, dobite še dodatno ekstra super dobro nagrado. Tle, če gledamo paket za 5 ur, recimo, če vežete na 3 leta, dobite še ekstra 90% coinov. Se pravi, ste ga že dobili za pol cnej, se pravi za 32. No, zdaj naslednji šok pa pride tale, ne da ga samo dobite za 32. Imamo zdaj firma posebno promocijo, da tisti, ki kupite paket kakršenkoli do konca leta, dobite še ekstra promocijo. Zdaj bom zdaj izpostavil samo tega, če kupite to do konca meseca, se pravi do 31. novembra, za vsak paket, ki boste kupili, poleg tega escrowa, ki sem pokazal, prav tega bonusa, dobite še ekstra še 200% coinov zraven. Jaz sem lih včeraj z enim svojim prijateljem iz firme, z enim našim sodelavcem, sva računala za paket za 5000 evrov, dobite coine, če to postavite prav, o tem se boste pogovorili, potem kako se to pozicionira, če to naredite na pravilen način, jih dobite po 12 centov. Ne, se pravi, jih dobite še enkrat cnej, ki sem jih jaz kupil pred letom pa četrt. Vam nisem nič fovš, bom tudi jaz nekaj še dokupil. Priložnost je vse enaka in vesel sem za vsakega, sploh glede na to, ko vidim, kaj firma počne in kam gre. To je zdaj verjetno prvi del moje prezentacije, kjer sem vam opisal produkte naše. Drugi del je namenjen, čisto na kratko, še poslovni priložnosti, se pravi, lahko se odločite, pa ste naš priporočitelj, to je čisto neobvezno, lahko pač vzamete samo enega naših produktov in ga uporabljate. Smo veseli za vas. Jasno pa je, da zaradi te situacije, v kateri smo zdaj, vam toplo priporočam, da prisluhnete še 10 minut temu drugemu delu. Bi sem prisluhnil, itak vem, da boste, ampak da ste pozorni.
Ne, se pravi, to je samo opcijsko, če želite biti naš priporočitelj, vas bo to dodatno stalo 30 € na let. Se pravi, lahko začnete delo od doma za 30 € na leto. Jaz sem v življenju in klasične biznise in vse živo sem delal, nobenega posla še nisem delal za 30 € na let. Ne? Verjetno se strinjate z mano. Zdaj po eni strani je handicap, ker zdaj ne moramo nikamor iti, po drugi strani vse naredimo preko interneta. Se pravi, vse prezentacije, vsa izobraževanja, vse evente imamo preko interneta, nikamor se ne treba voziti, nič ne rabite za bencin, nobenih kav ni treba plačevati, ni treba se voziti v Celje pa nazaj, da potem ugotovite, da človek ni prišel na sestanek. Se pravi, v bistvu vse je zelo, zelo poceni, res vas ne stane popolnoma nič drugega kot 30 €, pa tudi imate internet, pa tudi imate nasmešek. Te prezentacije imamo vsak dan, dvakrat na dan, v različnih jezikih, srbohrvaščini, angleščini, slovenščini. Če poznate kogarkoli v 190 državah po svetu poslujemo, če poznate kogarkoli, kjerkoli na svetu, povejte, vam bomo dali prezentacijo v tistem jeziku, kako ga poznate. Se pravi, jaz nisem vezan zdaj na Ljubljana, na Podotik, to je becirk, kjer res živim, ampak je cel svet je naš trg. Pomislite, za 30 € lahko delate globalen biznis in sicer zdaj tukaj piše od kjerkoli. Dobro, zdaj ne moramo delati od kjerkoli, kot sem povedal, pač delamo od doma, ampak kot smo videli v tem videu, prej intro, itak te stvari bojo enkrat menile in vse, kar je potrebno pač imeti, je internetna povezava in ljudem tole pokažete. In če jim to pokažete na pravilen način, se ljudje odločajo, ne boste verjeli. In ko se odločajo, vi dobite za to nagrado, ker v bistvu smo plačani od tega, ko pripeljamo novega prometa v podjetje. In ne samo smo plačani, plačani smo odlično, obstaja cela kopica enih nagrad. Čisto na kratko bom šel čez vse, tole sem že povedal, za 30 € dobite takle web shop, gremo pogledati nagrade. Na kratko, res na kratko. Prva nagrada je 10% od vašega osebnega priporočila. Se pravi, 10% pomeni, če nekdo vzame paket za Jurija, dobite vi v ponedeljek 10% 100 €. Od teh 100 € je 65% v evrih, se pravi 65 dobite v evrih, 35 pa v naši kriptovaluti. Če boste to nadaljevali s temi povabili, se vam bo zgodila skupina. Zato, ker imamo tako imenovani binarni sistem, gradite dva tima, imate dve strukture, vsaka dan smo samo dve pozicije in če nadaljujete s tem priporočilom, se pravi, če delate to, kar itak počnemo vsi celo življenje, se pravi, dajemo priporočila za nekaj, ali pa kritiziramo tudi nekaj, tudi to je na nek način negativno priporočilo, se vam bo zgodila skupina. Zato, ker vsaka dan smo samo dve skupine in tudi tistega vi povabite, ima samo dve nogi in se vam bo ta promet zgodil in ravno tako podjetje enkrat na tednu na dela zvečer pogleda, kako imate prometa in dobite 10% provizije od strukture, ki je naredila manjši promet iz mesec. Se pravi, v tem primeru, ko sem ga tukaj postavil zdaj na ta slajd, je to 750 €. Če povem drugače, praktično do vsega paketa, ki ga nekdo vzame na vaše priporočilo, pa če naredite še nekaj, za to imate 20%. Zdaj pa sami malo kalkulirate, kaj to pomeni. To se mi zdi provizija, ki je več kot odlična. Zdaj kasneje, če se odločite, da boste to bolj resno zagrabili, dobite še bonus za vodenje. Včasih ljudje malo imajo pomisleka do tega, rečejo, jaz pa nisem nek lider, ali pa jaz nisem nek vodja. V bistvu je vodenje zelo, zelo enostavno. Ali pa zelo zakomplicirano, kako razumete. Zakaj je tako enostavno? Zato, ker v bistvu vodenje ni nič drugega, kot dejanje zgleda. Zdaj vse tisto, kar si jaz želim, da bi se na Sloveniji zgodilo, počnem sam. In ljudje, ki prepoznajo v tem neko vrednost, se mi zdi to smiselno, ker so zato za dobro nagrajeni, potem to samo ponavljajo. Se pravi, vodenje je, za razliko od menedžiranja, ko vas nekdo mora poslušati, zato ker ste na višji poziciji, kot je on, tukaj nima nobenih teh šefov, pa tega, da bi vam nekdo govoril, kaj morate početi, ampak vodimo z zgledom. In če ste pri tem uspešni, imate potem neko strukturo, dobite tudi kar lepe nagrade za vodenje. Četrta nagrada so čisto materialne nagrade, seveda zato je že potrebno, da se odloči, da je to vaša kariera. Kot sem sam povedal, tudi sam od začetka nisem pomislil, da bo to tako, celo nisem hotel videti teh nagrad, zato ker sem si mislil, da zdaj, kaj mi to kažejo, to me zdaj sam
hoče prepričati s temi nagradami. Kasneje, ko sem enkrat zagrabil, malo bolj resno, ko sem se septembra, kot sem rekel, v Estoniji poročal s tem podjetjem, potem sem začel tudi gledati, koliko je treba narediti prometa, zato da imaš tele nagrade, in potem sem ugotovil, da te cifre sploh niso nedosegljive. Kasneje, ne samo, da sem ugotovil, da niso nedosegljive, ampak imamo na vsake 3 mesece event in na vsakem eventu imamo 200, 300, 400 nagrad, 200, 300, 400 rankov, ker morate že nekaj narediti, da pridete na oder. Se pravi, samo v tem letu, zdaj, ker sem jaz zraven, pri tem letu pa četrt, je ta posel spremenil življenje že na tisočem in tisočem ljudem. Ker zato, da pridete na oder, morate že nekaj imeti. To, da ste svojih prvih 10 evrov zaslužili v Success Factory, zaradi tega še ne boste prišli na oder. Se pravi, firma dela neverjetne rezultate, lahko si pogledate na spletni strani Business from Home, smo v vseh kategorijah med najhitreje rastočimi na svetu. In zadnja 5. nagrada, ki bom danes povedal, je DuckPay. To je, kot se spomnite, plačilni procesor, ki ga dobi podjetje. Če ste vi tisti, ki ste to podjetje priporočili, dobite po 3 mesecih, ko je pač jasno, da je podjetje resno, da je resno ostalo, da se ni pridružila, samo zato, da ste vi dobili 100 evrov, dobite 100 evrov v proti vrednosti kode, s katero lahko pač si kupite DuckCoine ali pa pač nekoga sponzorirate za to. V nadaljevanju bojo ta podjetja kasneje plačevala 1% provizijo od vsake transakcije. Zdaj zaenkrat ne plačujejo še ničesar, potem bo 1%, kar se mi zdi super v primerjavi recimo z vsemi kartičnimi sistemi, ki jih poznamo, da je od 2 do 5%. Kar je pa še lepše, pa vidite tukaj spodaj pod tem 1%, da bo 80% vsega tega denarja dobila skupnost. Prav si vi predstavljate, da bi pred 20 leti delali vi za kartico in bi, ne vem, pridobili 5000 trgovcev, recimo, pa da bi danes dobili, vsakeč, ko nekdo pride k temu trgovcu, da bi dobili provizijo, da bi imeli celo telefon, bi ga mogli dati v WC školjko, ki bi vam skozi zvonil, koliko zdaj nam zvoni, ko dobimo neko provizijo. Skratka, to je malo bolj dolgoročno, ampak samo to, da vam pokažem, da obstaja tudi ta del, ki se bo kasneje dogajal veliko bolj močno, veliko bolj intenzivno, ko bo več teh sprejemnih mest, bo večina tega denarja dobila skupnost, vi in pa ljudje, ki so vam pomagali, da ste prišli do tega. Še enkrat za osvežiti spomin, kakšni paketi so na razpolago. Predlagam, glede na te promocije, da se čim prej obrnete na ljudi, ki so vas povabili, hoče vam dobro, lahko vam povem, da take priložnosti se ne pojavljajo prav pogosto, pa to zdaj ni neka moja izjava, da vas bomo tukaj napalijo. To je, bom rekel, bolj posledica mojih dolgoletnih izkušenj in vsega tega, kar vem v tem podjetju, kaj dela in kam grejo in kako bomo tja prišli. Čisto na koncu imamo cel kup nekih virtualnih eventov. Ne vem, na katerega bi vas povabil, ker je toliko, mogoče samo na 2, ker sta zdaj en je najbližji, en je pa zelo pomemben. Že v 21, kdaj je to, sobota verjeten, pa nedelja, sobota, si lahko pogledate lastnike. Jaz sem vam povedal, da sem bil zelo navdušen nad tem lastnikom, nad Chris Ressom predvsem, in v soboto, kot te lahko spoznali, to sicer zdaj ne bo kakšen dolg seminar, ampak bo samo predstavljeno naše novo partnersko podjetje, zdaj namreč že naslednji mesec spet prihaja nov partner v naše podjetje in ga boste lahko na kratko spoznali in boste videli na svoje oči to, kar vam jaz poskušal sem danes prenesti. Upam, da sem vsaj delno pri tem uspešen. Poglejte še sami. O 5. popoldne po slovenskem času lahko dobite link in si to brezplačno pogledate, kjer je ta naš nov produktni partner, ki ga bo predstavil ta naš vizionar Chris Ress. In ta dogodek, ki je pa, bom rekel, enkrat na leto, konvencija letna, te konvencije so blazno pomembne v naši industriji, zato ker na teh konvencijah ljudje vidijo večjo sliko. Zdaj, jaz sem se po svojih najboljših močeh potrudil, da bi nekako dobili to, vsaj delček te slike, ki jo jaz vidim. Upam, da sem pri vas zbudil vse toliko zanimanja, da boste raziskali zadevo, ampak tista dokončna odločitev običajno v veliki večini primerov pride na takih velikih eventih, ki ljudje na eni strani, kot sem rekel, vidijo večjo sliko, spoznajo lastnike, seznanjeni smo s vsemi novostmi
vidijo vse ljudi na odru, ki so v zadnjih 3-4 mesecih, oziroma v tem primeru, kar v zadnjem letu nekaj naredili v tem podjetju, in na nek način ljudje tudi dobijo na takih eventih ponovadi prepričanje vase. Mogoče to pogosto še največji izziv, kako najti to zaupanje samega v sebe, da si ti to sposoben narediti. Ker podjetje je super, vse je super, samo mi moramo sami pri sebi verjeti, da smo to sposobni narediti. In dobra novica moja za vse vas je, trdno verjamem kot humanist, ker sem vam prej na začetku povedal, da vsak od vas je sposoben to narediti, ker lažjega načina, da si lahko življenje finančno postavite na glavo, kot je tega ni. Hvala lepa za vašo pozornost in lahko noč. Roman, najlepša hvala. Sem rekla na samem začetku, nisi zastonj prva oseba v Sloveniji, na katerega se lahko vedno obrnemo, poln znanja. Hvala za nove informacije, jaz si vsako tvojo predstavitev še vedno kaj zapišem. In dragi prijatelji, to, kar se danes